Midva čebulo uporabljava zelo pogosto, zato je na vrtu na dveh gredah, da jo vzgojiva dovolj še za ozimnico. Tle pri nas se čebuli po domače reče čebo in si gremo pogledati, koliko čebo raste od setve pa do pridelka. Čebulo, kot vso ostalo zelenjavo na vrtu bilja, vzgajamo v kompostni zastirki na neprekopanih tleh. In tole pred mano je pridelek, ki je zrastel v dobrih 3 mesecih. Čebulo tradicionalno vzgajamo iz čebulčka. Take čebuljčke kupimo ali pa si jih tudi sami prejšnjo leto zgojimo in se jih spomladi preprosto presadi. Drug način, v bistvu meni osebno bolj zanimiv, je pa vzgoja iz semena. Ko seme posejamo v sadilne platoje ali pa kocke, malo bolj gosto, mislim malo več semen naenkrat, tam 5 do 7 semen, nekje v sredini konec februarja in imamo v aprilu take lepe sadike, ki jih potem presajamo na gredo istočasno kot iz čebulčka. Iz semena smo zihar, da nam ne bo čebula šla v cvet, kar se včasih zgodi pri čebulčku, pa boljšo kontrolo nad samo semenom in sortami imamo pri vzgoji iz semena. Sadilna razdalja pri čebuli iz čebulčka je nekje 25 oziroma 30 cm med vrstami in 15 cm v sami vrsti. Najbolje si je vrsto označiti z grabljami in potem pomagati z sadilnim metrom, da res presadimo nekje približno na 15 cm. Pri vzgoji čebule iz semen in ko imamo pol sadike, pa te skupke čebuljc presadimo na 30 cm v vrsti, to pa zaradi tega, ker jih več naenkrat raste in rabijo več prostora in se bolj odprejo potem med samo rastjo. Če je pa še vedno pregosta rast, pa le te rečemo, tako da mlado čebulo skozi sproti pobiramo in jo uživamo, da imajo stare rastline dovolj prostora, da se čebula lepo odebeli. Čebulo spomladi pokrivamo zato, da jo zaščitimo pred čebulno muho. In prvi vrsti je zato namenjena protiinsektna mreža, tudi tale v moji desni roki. Leta zaščiti pred letečimi insekti, ampak ne zadržuje toplote. Tako da za isti namen, pa da še zadržimo malo več toplote pri samih rastlinah, lahko uporabimo kar kopreno, ki jo, tako kot v tem primeru, kar direktno položimo čez čebulo. Zdaj, potem so malo listi zviti, mogoče se kak zlomi, ampak ko bomo po 15. maju kopreno čist odstranili z grede, se bodo listi lepo zravnali nazaj. Je pa še ena možnost, kot na drugi gredi, da kopreno napnemo preko lokov, pa lepo rastlina raste, brez da bi listi bili čist zviti. Ker čebula raste v kompostni zastirki, jo na vrtu obilja tekom rasti čist nič ne zalivamo. Nekateri vrtnari se poslužujejo dodatnega zalivanja v sušnih obdobjih, tam v mesecu juniju, predvsem zaradi tega, ker je to faza, ko se začne čebula debeliti. Teden, 2 tedna pred samim pobiranjem čebule, ki jo bomo skladiščili, se pa zalivanje odsvetuje, zato da se nam lepo osuši. Kadar imamo bolj sušno obdobje, je pridelek čebule malo manjši, kar se je zgodilo tudi letos, v primerjavi z lanskim letom, ampak naj to nič ne muti in z pridelkom čebule so čisto zadovoljna. V mesecu juliju, ko se posamezne čebule že začenjajo polegati, ko ta vrat zlomijo in listje pade na tla, midva celo gredo položijo na tla, počesamo na prečko, da zgleda ta greda lepo počesana in take čebule še 2-3 tedne lepo žorijo na sami gredi pred pobiranjem. Glavna škodljivka čebule je čebulna muha in tako kot je že povedal Robi, najboljša obramba je pokrivanje s kopreno ali pa protiinsektno mrežo, ki jo na gredah držimo vsaj nekje do 15. maja.
Kasneje, ko čebula raste, zori, lahko opazimo tudi sušenje listov po vrhovih, pa potem tudi malo bledikava, taka lisasta rata, ampak to je vse znak kasnejše faze pri rasti in sušenju, zorenju čebule. S čebulo po vrtnarskem koledarju delamo na dan za korenino. Takrat jo sejemo, posadimo čebulčke, presajamo, če smo si izgojili sadike in pa tudi skladiščimo. Skladiščenje, zato ker čebula v ozimnici čaka več mesecev, je res zelo pomembno in midva se tega drživa. Čebulo zato ne bomo pobrala danes, ampak v nedeljo, 25. julija, ko je dan za korenino. Ko pa mi rabimo čebulo sproti za sprotno uporabo tekom njene rasti, takrat pač gremo na vrt in jo poberemo, ko jo potrebujemo. S pobiranjem čebule začnemo nekje od meseca maja naprej. Takrat nabiramo mlado čebulo, pri kateri uživamo tako liste, kot tudi koreninski del. Glavni pridelek pa je zrel nekje v mesecu juliju, takrat, ko se začne čebula že sama polegati in začnemo z pobiranjem teh glavnih pridelkov, kasneje pa pol še shranimo za ozimnico. Da si vzgojimo seme čebule, prvo leto čebulo vzgojimo do te stopnje, potem jo skladiščimo in naslednjo sezono v mesecu marcu oziroma v aprilu presadimo na vrt, kjer bo iz tega pognala cvet in semenila. Za semenenje izberemo iz kleti takšno čebulo, ki je na otip čvrsta, ki ni pognala in ni nič nagnita in tako lepo čebulo potem semenimo, seme pa pridobimo nekje konec julija in pa v avgustu. Čebule so različnih sort, barv, oblik in pa okusa. Najna posebnost je letos sorta Red Long Florence, to smo si vzgojila iz semena. Imamo pa v Sloveniji tri avtohtone sorte, ptujsko rdečo, raško in pa belokranko. Vse tri sva midva že probala, že gojila na vrtu in se vse odlično obnesejo. Še ena posebnost, ki je sicer sorta čebule, je pa šalotka. Ta raste v takih skupkih, naredi več čebulčkov in letos smo en del grede namenila tudi šalotki. Tist, ko zna fajn čebulo narezati, pa pol potem stati, je že skoraj ta prav kuhar, ker je čebula pri raznih omakah, pri juhah, golažih prisotna zraven. Tudi svežo uporabljamo, recimo takle se fajna riba in tole bo zelo super za kako paradižnikovo solato ali pa fižolovo solato. Zelo dobra je pa tudi sama čebulna omaka, ko čebulo fino naribamo ali pa natanko naseklamo, prepražimo, pa pa na zmerni temperaturi tam dobro uro tenstamo, da se omehča, pa da prije tista njena sladkoba res do izraza. Hvala za spremljanje, upam, da ste dobili kak fini trik za vzgojo lastne čebule iz semen ali pa iz čebulčka. Hvala in uživajte v vrtnarjenju še naprej. Čestitke, telefon, dober. Še enkrat. Čakam majstra gor. Nekaj bom, ne vem, kaj bo rekel. Bo to na happy face. Ja, pojdo še naprej. Hvala. Nedelja. Kaj pa je narobe? Znači narobe. Kaj si začel si kimati in potem mislim... Jaz sem pa vse delala. Več, ko boš to delala, več jih bomo blukali. Tri avtohtine sorte. Kdo zna?